Mirno nastopata Zakoniški klub in Ljubljana. Pripravi se deseta povorski Tina Prova Svetičič, Selino in Filipo Simes. Pa neče vleč noter, distanci malo nazaj sedem. Ok, pejte, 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 lop! Samara pa podaljšati, skrajšati, podaljšati, da bo pojem malo mil vas, ne gre pred, ti ga ne boš mogel naprej odjahati, sklop ne, ne? Tam lepo mirno, zdaj ga lupiraš v ritmu. Ok, galop, galop! Ok, lej, ni nobene panike, sam lepo na sredino operpel, pa bo vse ok. Malo kasnejo začni vračati, ne to kite. Podarš jo levo zdaj. Škoda za napako, na voskoku se zelo posebno pet kazenskih točk, od tega dve za prekoračitev dovoljenega časa. To je bila Zala Štrbaj za Ligono. Štartala bo Poplina Hrova Cvetičič, Severino, Filipo Simes, tudi za Konjiški klub Pip Ljubljana nastopata. Kot 11. se pripravi Vesna Vinšek, začetno. Ok, gre v štacionato. Malo nazaj, Pina. Desno. Neki tes, neki tes, neki tes. Malo nazaj, Nagel. Lepo na sredino, ne prehiter jit. Bravo, Pina! Bravo, brez kazenske točke. Sva zaključili tako Pina, Hrova Cvetičič in Pina. Štartala bo Vesna Vinšek, tekmuje s konjem džentlmenov za Konjiški.